Lepo pozdravljeni. Današnji dan je za mnoge politične analitike postregel z nenavadnim presenečenjem. Vodja naslednice Zveze komunistov Dejan Židan je napovedal svoj odstop z mesta predsednika stranke SD. Kot smo izvedeli, z njegovim vodenjem stranke niso bili zadovoljni tudi vplivni strici iz ozadja, za katere je znano, da imajo v stranki glavno besedo. Za njegovega naslednika se omenja evropska poslanka in podpredsednica SD Tanja Fajon. Kot je pričakovati, bo na tiskovni konferenci o 15. uri hvalil svoj mandat, toda številni člani in podporniki z njegovim vodenjem stranke niso bili zadovoljni. Židan namreč socialnim demokratom ni prinesel pričakovanega preboja stranke, ki se je vse bolj pomikala v radikalno levo. Dolga leta na oblasti pa niso izkoristili za potrebne reforme. Predsednik Židan je stranko v svojem mandatu še bolj utrdil kot stranko parcialnih interesov. Najbolj pomemben jim je bil vpliv v državnem gospodarstvu. Za njimi pa so pustile pečat številne korupcijske afere, ki pa zaradi vpliva te stranke v pravosodju še niso dobile pravnega epiloga. Na zadnjih državnozborskih volitvah je stranka SD dobila 10 poslanskih sedežev, na evropskih volitvah pa 2 evropska poslanca. Na srednjih šolah in drugih izobraževalnih organizacijah se v soboto s pisnim izpitom iz angleščine začenjata splošna in poklicna matura. Priprave na maturo so leto zaradi epidemije COVID-19 potekale drugače kot običajno, saj so se dijaki na njo osredotočili s poukom na daljavo. To je tudi razlog, da bodo eseji iz materinščine pisali v ponedeljek. Več o izpitih je na današnji vladni novinarski konferenci spregovoril direktor državnega izpitnega centra Darko Zupanc. V soboto 30. maja se s pisnim izpitom iz angleščine, tako pri poklicni kot splošni maturi, začne spomladanski rok letošnje mature. Prijavljenih je 15.567 dijakov, ki bodo maturo opravljali prvič v celoti, med njimi 6.078 splošnih maturantov in 9.489 maturantov poklicne mature. Med vsemi njimi je 1989 srednješolcev, ki poleg poklicne mature opravljajo še tako imenovani peti predmet, posamezni predmet splošne mature. Ohranila pa se je možnost s tem izvedbe spomladanskega roka, tudi boste videli razglasitve rezultatov in dejansko za izvedbo povsem normalna izvedba jesenskega roka, kar je zelo pomembno za tudi letošnji vpis vseh teh naših maturantov v terciarno izobraževanje. Med prilagoditvami naj omenim, da je državna komisija in potlej tudi ministrica na podlagi interventnega zakona sklepom omogočila, da se bodo maturanti lahko za spomladanski rok nekako odjavili, če bi to želeli, zaradi utemeljenih razlogov in se prijavili na jesenski rok. Če je spomladanski rok za popravljanje in tako in izboljševanje njihov zadnji rok, bi temu rekli zamrznitev spomladanskega roka, tako da ne bodo z jesenskim izgubili nič. Če bodo res utemeljeni razlogi, bodo maturanti lahko opravljali jeseni maturo, ne spomladi, in tudi tisti, ki so prijavljeni na fakultete z omejitvijo vpisa, bodo imeli priznano opravljene mature za nazaj, rečemo, to pomeni, kot bi jo opravili s spomladanskim rokom. Danes naj bi bilo tudi jasno, kdaj oziroma ali sploh se bodo učencem prvega triletja in devetošolcem v šolskih klopeh pridružili tudi učenci od 4. do 8. razreda ter dijaki preostalih letnikov, ki se zdaj še šolajo na daljavo. Ministrica za izobraževanje Simona Kustec naj bi predlagala, da se srednješolci v šolske klopi ne vrnejo in šolsko leto zaključijo doma, a vlada lahko odloči tudi drugače. Kakšen je njen predlog za osnovnošolce, pa še ni znano. Predstavniki šol sicer predlagajo, da se v šole vrne čim več oziroma po možnosti vsi šolarji. Ker niti kadrovsko, niti prostorsko pouka za vse učence ni mogoče izvajati v manjših skupinah, po besedah vodje strokovne skupine za COVID-19 Bojane Bejovič kompromis predstavljajo običajni razredi.
Okužbo z novim koronavirusom so v sredo v Sloveniji potrdili pri 2 osebah, opravili pa so 631 testov. S tem se je skupno število potrjenih okuženih v Sloveniji povzpelo na 1473. V sredo ni umrl noben bolnik s COVID-19, tako skupno število umrlih zaradi te bolezni ostaja pri 108. V sredo se je v bolnišnici zdravilo še 7 bolnikov s COVID-19, od tega 2 na oddelku intenzivne terapije. En bolnik je bil odpuščen iz bolnišnice. Potem, ko se je zunanji minister Anže Logar minuli petek sestal s hrvaškim kolegom Radmanom Grlićem, se bo danes na mejnem prehodu Dolga Vas srečal še z mađarskim ministrom za zunanje zadeve in trgovino Petrom Szijjártom. Glavna tema pogovorov bodo ukrepi, ki zajemajo odpiranje mej med Slovenijo in Mađarsko ter sodelovanje obeh držav med pandemijo novega koronavirusa. Državi zaradi ukrepov o pandemiji novega koronavirusa meje še nista odprli. Je pa Mađarska ob Avstriji med prvima državama, za kateri Slovenija pričakuje sklenitev dvostranskega dogovora, ki bi omogočil sprostitev ukrepov na meji. Vladni govorec Jelko Kacin je sicer v ponedeljek dajal, da z Mađarsko lahko premik glede tega vprašanja pričakujemo zdaj. Kdaj bo popolnoma sproščen prehod meje s Hrvaško za turiste, pa minister za gospodarstvo Zdravko Počivalšek verjame, da se bo to zgodilo s 1. junijem. Počivalšek se je včeraj srečal s hrvaškim gospodarskim ministrom Darkom Horvatom in sicer na meji ob Muri pri Petišovcih, kjer sta se strinjala, da moramo sodelovati in čim prej vrniti gospodarstvo obeh držav v tirnice pred koronsko krizo. Hrvaški gospodarski minister je po pogovorih izjavil, da je bil osnovni namen srečanja določiti stične točke za umestitev mostu čez Muro, na katerega bi se navezala obvoznica za Mursko središče, nova cesta pa bi povezala avtocesti med Čakovcem in Zagrebom ter Lendavo in Mariborom. Hrvaška stran pri tem projektu pričakuje podporo slovenske strani. Ta je prometno infrastrukturni projekt, i za Hrvatsku i za Sloveniju vrlo bitna poveznica dviju autocesti i mislim da će u tom trenutku kad se ta zaobilaznica napravi i kad se te dvije autoceste povežu biti jako, jako malo prilike da prijevoznici negoduju oko svega onoga što ih kao realni problem čeka kada prolaze centrom grada Murskoga središća. I ono što i jedan i drugi ministar u ovom trenutku imamo kao jednu bojazan, gdje pronaći dovoljne izvore financiranja da se nacionalne industrije do 2050. godine na takav način i transformiraju. Počivalšek se kolegu Horvatu zahvalio za povabilo in podaril, da je potrebno iskoristiti vsako priložnost za povezovanje sosednjih držav, še posebej, če imata tako dobre gospodarsko sodelovanje, kot ga imata Slovenija in Hrvaška. Mi smo v lanskem letu zabeležili rekordno trgovinsko menjavo, ki znaša čez 6 milijard evrov. Imeli smo preko 4,5 milijarde od tega blagovne menjave, 1,5 milijarde storitvene in pa lahko smo ponosni na investicijske aktivnosti v obeh smerih slovenskih investicij. Na Hrvaškem je skoraj 2 milijardi hrvaških, v Sloveniji skoraj 1 milijardo in to je temelj, na katerem moramo graditi naše bodoče sodelovanje. Moramo biti pa oboji ponosni na to, da smo samo korona krizo v tem zdravstvenem smislu na nek način rešili ali pa obvladali dosti bolje kot države, ki se imajo za bolj napredne in gospodarsko bolj uspešne od nas in to mi daje upanje, da bomo na tem temelju res zelo hitro te negativne trende iz letošnjega leta spravili nazaj v pozitivne številke. Te pa bodo bolje, če bomo še bolje sodelovali, kot smo to znali delati do sedaj. Slovenija bo proaktivna pri umeščanju novega mostu preko reke Mure, je še enkrat zagotovil Počivalšek. Na vrsti je stroka, priprava študije vpliva na okolje, stična točka pa bo tam, kjer je meja točno na sredini reke Mure, da se s tem izognejo vprašanju arbitraže. Poglejmo še vreme. Popoldne bodo krajevne plohe, jutri bo sprva oblačno, ponekod bo rahel dež. Popoldne pa lahko zopet pričakujemo krajevne plohe.
Danes dopoldne se bo postopno pooblačilo, popoldne ali zvečer bodo krajevne plohe in kakšna nevihta. Pihal bo veter severnih smeri. Najvišje dnevne temperature bodo od 18 do 23 stopinj Celzija. Ponoči bo pretežno oblačno, proti jutru bo ponekod občasno rahlo deževalo. Najnižje jutranje temperature bodo od 4 do 11 stopinj Celzija. Jutri dopoldne bo pretežno oblačno, rahel dež bo ponehal. Čez dan bo spremenljivo oblačno, popoldne pa bodo nastale krajevne plohe. Najvišje dnevne temperature bodo od 15 do 20, na Primorskem do okoli 22 stopinj Celzija. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej.